Pozdravljeni, danes pojdimo v obdobje Rimljanov. Danes povemo nekaj o prvem ljudstvu pred začetkom Rimskega imperija. Etruščani so bili ljudstvo, ki je poseljevalo severozahodni del Apeninskega polotoka, s središčem v današnji Toskani, kjer je bilo veliko obdelovalne zemlje, gozdov, rudnega bogatstva, predvsem železa, bakra in svinca, in seveda je Toskana poznana tudi kot območje, kjer lahko pridobivaš kameno morsko sol v rudnikih. Etruščani so uporabili ugodne razmere in razvili cvetočo kulturo. Razširili so se vse do Padske nižine na severu ter do Kampanje na jugu. Njihovo gospodarstvo je temeljilo na dobro razvitem kmetijstvu, kovaštvu in zlatarstvu. Predvsem pa so bili dobri trgovci in pomorščaki. Izvor Etruščanov ni popolnoma znan. Najverjetneje so prišli kot kolonije raznih etničnih skupin. Čeprav so osvojili ogromno ozemlja, niso ustvarili močne in razvite države, kot so kasneje Rimljani. Ustanavljali so predvsem mestne države, organizirane po grškem vzoru. Poleg osrednje mestne naselbine, ki jo imenujemo metropola, so obstajale še hčerinska in vaška naselja, ki pa so se med sabo spopadala. Zaradi tega se je kasneje veliko mest povezalo v zveze. Teh je bilo 12 etruščanskih zvez. Pojavile so se v 7. in 6. stoletju pred našim štetjem. Samostojne zveze so vodili kralji, medtem ko so pripadniki 12 zvez izvolili visokega plemiča. Ta je bil svečenik, vojskovodja in vrhovni sodnik. To oblast je imel eno leto, nato pa so zopet začeli z glasovanjem. Konec 5. stoletja pred našim štetjem je taka oblika države začela izginjati. Pojavili so se izvoljeni predstavniki za enoletnim mandatom. Poznali so še ljudski zbor in ljudske zastopnike. Etruščani so se pri razvoju kulture zgledovali predvsem po Grkih. Prevzeli so njihove navade, kulturo in bogove. S časom pa so tudi vplivali na Rimljane. Predvsem po pisavi, arhitekturi, umetnosti, religiji in po načinu zabave. Etruščani so na začetku verovali v duhove in nadnaravna bitja. Te pa so kasneje zamenjali predvsem za grškimi bogovi. Velik pomen njihove religije je bil vedeževanje iz živalskega drobovja in letenje ptic. Etruščani so razvili svojo vazno umetnost, slikanje fresk, kiparjenje. Imeli so tudi čisto samo svojo arhitekturo. Pri gradni mestu razvili pravokotno tlorisno zasnovo. Njihova arhitektura, predvsem ceste, vodovodi in kanalizacije so kasneje vplivale na Rimljane. Etruščani so od Grkov prevzeli abecedo. Besede so brali iz desne proti levi. Ohranilo pa se je le okoli 200 besed. Svoje učence so učili naštevanje črk in njihovo pisanje na glinene tablice. Pisavo kasneje prevzamejo tudi Rimljani in druga italska ljudstva. Seveda so Etruščani ustvarili še mnogo stvari, kot recimo predhodno različico gladiatorskih bojev in konjske dirke, ki pa jih kasneje Rimljani izpopolnijo. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.